učenci pridejo enkrat svojemu učitelju Jezusu in mu rečejo: učitelj, našli smo enega tipa, ki v tvojem imenu izganja hude duhove. Mi smo mu branili, kaj pa ti rečeš? In Jezus, vemo, kaj je odgovoril, ne, da je čisto v redu, da kdorkoli pač dela nekaj dobrega v Božjem imenu, je boljše, kot pravzaprav, da ne dela nič. In če mi vzamemo sedaj pip in da kar odgovarjam na to vprašanje, ki je bilo zastavljeno na začetku, ali je kakšna sprememba, zagotovo je. Imamo dokument, ki je drugačen po debelini in po vsebini, kar je oboje plus. To se pravi, ni napačno. In ne samo težava, ampak to, o čemer bi rad govoril v tem kratkem uvodnem delu, je ravno to, da imamo zelo veliko stvari v Sloveniji, ki so krasne, ki so dobre, ki so perfektne. Tudi v cerkvi. Problem je, da ko jih sestavimo nekako skupaj, funkcionirajo, ne, sploh ne funkcionirajo. In tukaj se začenja dejansko težava. Torej, danes ne bom toliko, ali pa sploh ne bom govoril o vsebini, kaj je v pipu, ampak bolj tisto eno leto po pipu, kaj smo naredili, kaj smo spremenili, ali pa kje smo nekako se zataknili. Morda prav z tega vidika bolj upravljavskega, kot pa samo vsebinskega. In sicer gre za to, da že samo, da je pobuda prišla s strani škofovske konference, je, lahko rečemo, ogromen plus, ogromen premik, ki bi se ga marsikatera škofija v Evropi ali kje drugje iskreno želela, pa tega ne zmorejo. Torej, nimajo moči, da bi sploh si upali dati tako pobudo ven. Mi ali naši škofje so imeli to moč, to se pravi ta pogum, da so to tvegali, in dokument je tukaj. Tudi same predstavitve, lahko rečemo, to se pravi implementacija na po drugi liniji, moramo reči, da je stekla zelo dobro, tako na škofijske, kot na dekanijske in na župnijske ravni, ker tudi ta struktura, to se pravi struktura, če lahko rečemo, organiziranosti cerkve v Sloveniji, deluje. Vseh šest škofij, ključno še, lahko rečemo, tudi za mestvo, je dejansko k temu dokumentu pristopilo, je naredilo nekaj, torej je nek premik se zgodil. Ravno tako lahko rečemo, podporni mehanizmi, ki so v cerkvi na Slovenskem, kot so pastoralne službe, so PIP vzele dokaj resno in dale celo preveč kvalitetne podporne mehanizme. Torej, imamo kar spremljajoče dokumente, ki so veliko debelejši, ki so lepši, tudi bolj privlačni, tako lanskoletni kot letošnji, za župnijske pastoralne svete, mislim tukaj. Pa ne samo to, torej tudi na drugi ravni pastoralna služba, pa drugi podporni mehanizmi delujejo in se ukvarjajo s tem pastoralnim načrtom. Kot sem že omenil, torej cerkev na Slovenskem je teritorialno in programsko dobro organizirana. Ima dobre podporne sisteme, strokovne podporne sisteme. Ima zelo razvejano in uspešno tudi pastoralo posameznih parcialnih skupin, mladinska pastorala, študentska pastorala, celo za zapornike, ravno v tem tednu smo, lahko naštevamo še naprej, pa nima smisla izgubljati časa s tem. Torej, tudi te delujejo in tudi te službe, torej tudi te ravni so PIP vzele v nek pretres, do njega zauzele neko stališče, se o njem, če drugega ne vsa, izjasnile ali ga dale v koš, ampak nekaj so z njim napravile. Imamo poleg tega, to se pravi, poleg tega imamo v Sloveniji še kar nekaj sistemov, ki delujejo dokaj neodvisno, dokaj samostojno, pa vendar so pod to velikim dežnikom, pod to marelo, ki lahko rečemo slovenska cerkev. Taka zagotovo za mladinsko pastoralo skauti oziroma za otroško in mladinsko, tudi za pastoralo odraslih, vse bolj in bolj se uveljavlja. Taki so
programi za prosti čas otrok, oratoriji, oratorijski popoldnevi in vse, kar je vezano na to. Tako lahko rečemo, je ne nazadnje tudi verouk na župnijah, to se pravi župnijski, klasični verouk, ki je del redne pastorale, pa vendar toliko samostojen, da ga lahko popolnoma obravnavamo tudi kot nek poseben fenomen, to se pravi kot nekaj posebnega v slovenski cerkvi, kar bi nam tudi mnoge škofije po svetu zavidele, če bi imele nekaj podobnega. Mi pa, ok, ampak o tem morda kasneje. Torej, imamo poleg tega, to se pravi, poleg takih samostojnih imamo, torej samostojnih pastoralnih dejavnosti, imamo tudi samostojne podporne inštitucije, inštitute, Unipas, Socialna akademija, Dom svetega Jožefa, Jožefov center, ne bom našteval več, ker jih je, to se pravi, cela kopica, lahko rečemo, ki ponovno, to se pravi, delujejo, imajo pobude, vodijo projekte, torej vodijo stvari in jim ni kaj očitati. Poleg vsega tega, kar sem že naštel, lahko naštevamo še celo kopico stvari naprej, ki so fenomen in ki so učinkoviti. Srečanje mladih v Stični. Enodnevno sicer, ampak z ogromnim nabojem prej in pozneje. Tezejska, molitvena srečanja, duhovne vaje. Imamo kup revij, celo za take, lahko skoro bi rekli, marginalne skupine za Slovenijo, za slovenske razmere. Ministranti imajo svojo revijo. Torej, koliko jih je v vaših župnijah, pa se štejte to za Slovenijo, pa bomo videli, kako silno ogromna skupina je, ki ima nek poseben element, ki jih druži. Zakaj potem, kljub vsemu temu, kar imamo, pa to ni edino, tega bi lahko našteval po moje še pol ure, tako da o nobenem projektu ne rečem več, kot da ga, torej da ga vključim noter. Zakaj potem, kljub vsemu, PIP ni naredil, ni spremenil Slovenije, tisto jo zamajal v temeljih, torej slovenskega cerkvenega prostora, pa tudi družbe, ni zamajal v temeljih, ampak je šel, prvo leto je šlo tako mimo nas, kot da se ne bi zgodilo nič, kot da ne bi bilo nič posebnega. Eni so se tolažili s tem, prvo leto je pač privirjena terena, iskanje, kaj je možno, kaj bi lahko, potem se šele drugo leto se začne konkretno gledati, katere stvari so, kaj pri nas deluje, kaj ne, no potem bomo začeli pa delovati. Jaz pravim, da je to potem tako dosti primeren način, kako imamo dokument samo zato, da lahko pokažemo, tam pa se nekaj dogaja. A naj to blagoslovimo ali naj to rečemo ne. Torej, tam se pa nekaj zgodi. Je en tip, ki nekaj miga. Pa je vseeno, kdo je to. Je to socialna akademija, so to skauti, je to ena župnija, je to dekanija ali kdo drug. Težava slovenske cerkve, vsaj tako, kot jo vidim in zakaj ta in tudi drugi programi, lahko rečemo, niso tako uspešni, kot bi bili lahko, je verjetno v tem, da imamo šum v komunikaciji, da sicer slišimo, dobimo informacije, jih lahko preberemo, ampak jih vedno dobijo napačni ljudje. Če jih že dobijo pravi ljudje, jih dobijo ob napačnem času, če tudi to, pa so zagotovo napačne vsebine. Več elementov po eni normalni komunikaciji niti ni. Ogromno stvari prihaja na enega poprečnega župnika. Ogromno. Porabnih, neuporabnih, kaj ne z njimi počne, drugega kot da jih meče v okrogu fascikl. Tisti župniki, ki pa tega ne delajo, pa lahko greste v njihove pisarne, pa boste videli, za kakšnim kupom papirjev in vsega drugega smetja mora delovati. Samo zaradi tega, ker tega dnevno ne meče v smeti, ker pač tja sodi, edino kamor sodi.
Nažalost je tako, da vse inštitucije, ki sem jih prej našteval, še vedno niso odnehale pošiljati in zasipati župnikov z morjem informacij, s katerimi župniki nimajo kaj počenjati. Koliko od vas, ki ste tukaj, ima svojo mailing listo tistih oseb, ki so dejansko ciljna skupina za to, kar on počenja? Tisti, ki se ukvarjate z molitvijo, imate na drugi strani voditelje molitvenih skupin ali preprosto pošljete župniku. Torej, če pošljete župniku, delate kriminalno dejanje. Tako, malo v navednicah, ampak kar dokaj resno. Enako lahko govorimo za katerokoli drugo stvar. Župnik je, kaj je njegova naloga, kaj je njegova funkcija. To se moramo vprašati in ga razbremeniti vsega tistega, kar ni njegova funkcija, pa bodo stvari začele majčkeno delovati. Majčkeno, ne še zelo veliko. Nekje drugje imamo še, to se pravi, ni samo na tej ravni šum, to se pravi, je še tudi na mnogih drugih, to se pravi, mnogih drugih področjih. Skoraj da katerokoli vzamemo, bomo odkrili, da nekaj na tej ravni ne deluje, ne funkcionira. Če vzamemo dekanijo in župnijo, dekanija zelo slabo podpira župnije, zelo slabo upravlja tisto menedžersko, tisto uspodbujevalno, tisto nadgradnjo, česar župnija ne more narediti, ampak nekatere stvari samo še podvaja ali tisto, kar bi morala delati škofija ali tisto, kar bi morala delati župnija, pa potem nekaj dekan tam notri vmes napravi, zato da je vse v redu in prav. Naslednja težava ali pa naslednje vprašanje, ki ga imamo, ki ovira, da PIP ne deluje, je naša misionarska zavzetost ali pa, če malo bolj grdo rečemo, prozelitizem. Hočemo, da se ljudje, da se inštitucije, da se nekdo drug, kdorkoli razen mene, spreobrne, spremeni, predrugači, se mi priključi, sprejme mojo pobudo, dela z mano, kaj ti? Ja, ker mi oznanjamo, ker jaz oznanjam Kristusov evangelij, ker jaz sem odgovoren za župnijo, za skupino, za dekanijo, za inštitucijo, za škofijo, ne vem, kdo je potem na koncu odgovoren za celotno cerkev. Ampak vedno sem jaz tisti nesrečni, h kateremu se morajo vsi drugi na nek način spreobrniti. Problem je to, da je v slovenski cerkvi, ne bom rekel 2 milijona jazov, ki vsi vabijo drugih 1.999.999, da se spreobrnejo. No, nekaj manj nas je, hvala Bogu, ker potem je veliko lažje to, ta problem bo veliko lažje rešiti, kot če bi nas bilo prav 2 milijona. Ne? In hvala Bogu, drugič, to število hitro pada in bo kmalu možno spreobrniti tistih malo nespreobrnenih, ker bo ostalo samo še jedro evangelizatorjev in bomo lahko delali končno s tistimi, ki jih ni več v cerkvi. In PIP bo začel takrat verjetno res delovati, res učinkovati. Dokler bomo pa peljali cerkev, torej cerkev, to, kar imenujemo z malo začetnico cerkev, ne stavbo, ampak to, kar mora z veliko biti napisano. Torej občestvo, ki ga ne delamo, ki ga ne gradimo, ko ga bomo začeli, torej ko bomo začeli peljati tisto novo cerkev, novo občestvo, takrat lahko rečemo, da bo PIP zares začel delovati. Takšen, kot je zapisan v prvi točki, prav zagotovo, ali pa v prvih 3-4 točkah zagotovo, mogoče se na zadnje niti ne bomo več ustavljali, ker ne bodo več problematične, ker se ne bo potrebno več toliko obračati v preteklost, ampak bomo resnici lahko gradili sedaj in za naprej. Kajti vsak, kdor dela dobro v Božjem kraljestvu, je dobrodošel, da dela z nami. Kajti kdor ne raztresa, potem zbira. In mi mogoče delamo v želji
da bi zbirali, smo tako raztresli stvari, da jih delamo to, kar je v pipu ena od besed, ki se uporablja tudi, delamo vrtičkarsko. Vsak na svojem vrtičku, vsak znotraj svoje ograje in če že pogledamo k sosedu, pogledamo samo zaradi tega, ker smo mu fovš.